Novost v Sloveniji, ki smo si rekli, da moramo mi tudi to probati, sicer sekiromet. Mečemo sekero v tarčo. Želak pravi, da je prvak v tem, kar kol pač treba na roke metati, on to obvlada. Zdaj, da bo stvar še malo bolj zanimiva, smo si naredili tarče. Želak, kaj si naredil za Anjo? Žoga je najboljša droga, ne? Kaj imaš ti zame? Ah. Jaz sem pa te Želaku kar narisal. Sem jaz pa to rad. Ja, zvezda Danica boš tudi, to šteje, zvezda Danica šteje 100 točk. Sekire se meče na dva načina. Mečemo jo lahko enoročno ali pa dvoročno. Gremo po zale in se odvinemo naprej. Ok, fan je, da jo res vržem, ne? Miha! Anja! Dobre, sam nisi zapičila. Sej, zato je narejen, da lahko tudi gor vržeš, ni panike. Vsak ima pač en poskus, pa bomo videli, koliko je kdo koga probo zmes s svojim listom. Anja ne mara žoge, ker je Deželak probo izkoristiti, daj da vidimo. Anja, res ne mara žoge, bravo, Miha, zamenamo list. Pa valjda nož Danici još zdaj. Bravo. Jaz pitona ne bo očitno. Konci kilometra mi bomo rekli, da kljub vsemu, kdo je zadel, kdo ni zadel, smo se imeli fajn. Če imate družbo, je to ful dobro. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj, Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.